Uporabite svojo tehniko za dosego sproščenega stanja zavesti. Navedite vaš namen uporabiti meditacije kot orodja za pospešitev procesa prinašanja miru planetu Zemlji in njenim prebivalcem. Predstavljajte si izžarevanje stebra svetlobe iz galaktičnega centralnega sonca skozi vsa bitja luči znotraj našega sončnega sistema, nato pa potuje preko vašega telesa do središča Zemlje. Predstavljajte si še en steber svetlobe, ki se dviguje iz središča Zemlje preko vašega telesa navzgor proti nebu k vsem bitjem luči našega sončnega sistema in galaksije. Sedaj sedite v dveh stebrih svetlobe, katerih svetloba istočasno potuje navzgor in navzdol. Ta stebra svetlobe ohranite aktivna nekaj minut.
Sedaj si predstavljajte, kako vijolični plamen čisti sirski vrtinec in njegovo energijsko polje na plazemski, eterični in astralni ravni. Na to si predstavljajte, kako se ta vijolični plamen širi po vsem bližnjem vzhodu ter ga očiščuje. Nato ga razširite še bolj, dokler ne zaobjame celotnega planeta in očisti njegovo energijsko polje na plazemski, eterični in astralni ravni. Sedaj si predstavljajte, kako mehka, ružnata, zdravilna božanska ženska energija
Turkija stravi vse ljudi v Siriji in državi prinaša mir. Predstavljajte si, kako ta mehka rožnata svetloba ščiti Sirijo. Predstavljajte si, kako ta božanska ženska energija po vsem svetu zdravi misli in srca vseh ljudi, ki so del sirskega konflikta. Nato si predstavljajte, kako se ta božanska ženska energija širi skozi celoten bližnji vzhod in zdravi vse tamkajšnje ljudi. Nato jo razširite še bolj, dokler ne zaobjame celotnega planeta in ozdravi vsa živa bitja na planetu. Boginja želim